Welcome back to my channel. Nisem vlogala že like 100 let. Vse vloge, ki ste jih videli, so bili prej posneti, tako da ja, danes sem se odločila, da posnamem en daily vlog. In sicer, načrt je tak, da ura je skoraj 2. Glavna prva stvar je, da grem v trgovino, kupiti ene par stvari. Potem grem po mojo prijateljico, ki nisem videla že 100 let od Amsterdama, se pravi par mesecev. I'm excited for that. Potem gremo v fitness, posnamemo workout. Imam ful nekih stvari, tako kot ta ura. Tako da, jaz upam, da nam vse rata. V glavnem, trenutno se mi mudi v trgovino, ker moram pol po Ano. Kaj je bilo to? V glavnem, anyway. Ful nekih stvari, ful se bo dogajalo, tako da ja, bo zanimivo. Let's go. Guys. Oh. Ginger kombucha. Not bad. Not the best. Anyway, shopping done, gremo po Ano. Ja, da naredim na kratko en update, ki sem bila zadnji en mesec, oziroma ki nisem bila zadnji en mesec. Ja. V bistvu so nekaj ne začnem. Moje mi je bilo tako enkrat vmes kamera najbolj dol padla, ampak okej. Let's see how far we get. Zadnjih 14 dni je bilo like crazy. V glavnem, bila sem v Nemčiji, kakor ste videli v zadnjem vlogu. Ja. Velika ne, dosti noč doma. Fitness je bil v zadnjem času tako malo na stranski, se reče? Stranski nogi? Ne, čaki, na stranski, glavnem. Nisem na veliko fitnessu, druge stvari so bile bolj prioriteta, pač včasih se tako zgodi, da enostavno nimam časa za to. Nihkar sem falila cesto, great, da se pela nikamor. Malo sem lost. Ta vlog bo tako po mojem najbolj talkative vlog ever. Včasih life pride vmes in nimaš časa, pa ne samo za fitness, na splošno nimaš časa za like nič razen joba in trenutno je bil to moj life. Pač dejstvo je, da nisem vlogala veliko v zadnjem času, ampak če jaz ne vlogam, pomeni, da snemam kaj drugega, veliko snemam za Instagram, veliko workoutov dajem gor, v glavnem, ene dva fotoshootinga sta bila vmes. So many things. Kaj dobim kakšno vprašanje, zakaj v bistvu sem začela s tem kanalom, kaj je v bistvu moj cilj s tem, zakaj vlogam, zakaj postam sploh tukaj, ker pač dejansko nimam dosti tega, I guess. Je moj odgovor ta, da, ok, čak sem malo, zakaj je tako vroče, kaj noter. Moj odgovor je ta. Jaz sem ustvarila ta YouTube kanal zaradi tega, ker mi je užitek snemanje in zelo rada snemam filme oziroma videoposnetke. Delam montažo teh videoposnetkov. V glavnem, cel proces od začetka do konca, samo načrtovanje videoposnetkov. Pač, kaj dejstvo je, da tele vlogi, ki so načeloma, so tako narejeni on the spot, itak jaz tega ne planiramo naprej, a ne, pač, logično. Ne, pa kar hočem reči je, da načeloma, če je kakšen bolj tak informativ video, načeloma je treba to naprej nekako zrežisirati. Meni so te stvari res užitek in
ker sem jaz to začela postat, nisem razmišljala na ta način, ne vem, kako bom zaslužila od teh videoposnetkov, ali pa, ne vem, I wanna be famous, whatever, to definitivno to sploh ni cilj. Itak se mi fajn zdi, kako, ne vem, kdo ostal v trgovini, ali pa v fitnessu in je tako, oh moj bog, ne vem, videla sem tvoj videoposnetek, ali pa tvoj trening od zadnjič, full great, good job, ali pa dobim kakšne DM-e od vas, pač, it feels insane, ampak pač dejstvo je, da jaz to delam zaradi sebe, to je to, v bistvu, čim se vidim, tudi načeloma, ja, poleg tega delam tudi, ok, glavno, čakam Ano. Končno me je videla. Great, glavno. Two hours later. Hey guys, tole je naslednje jutro. Ana je glih kar šla. Jaz glih urejam tale vlog in je že sam po sebi tako dolg, da po mojem ga bom kar zaključila tukaj. Guys, to je to za danes. Thanks for joining in. Jaz upam, da ste uživali. See you guys. Bye!